Lepo pozdravljeni naprej v poletju na Golica TV. Zdaj pa je že skrajni čas, da se nam tukaj pridruži gost, zaradi katerega je vroče in jaz imam občutek, ja, seveda, gost, ki sploh ne bo trkal, ker ima v bistvu že kar, dajmo reči, da ima že kar ključe skoraj, da od tu. Zdravo, Martina. Dobar dan, a sem prehitra? Ne, nikoli. Sem prišla ognjena. Si prišla cela goreča in zdaj bomo vsi tukaj. Nam bo vroče verjetno, a ne? Ja. Nam je že bilo zdaj pri prejšnji skladbi, pa zdaj bo verjetno še bolj. Jaz se bojim, da bo meni vroče zaradi tvojih vprašanj in zaradi tvojih izzivov. Jaz mislim, da niso prehudi, okay. Da jih boš popravila verjetno. No, če ne, pa tudi ne bo nič kaj narobe. Okay. Zdaj, Martina, moram reči, jaz imam zdaj tremo, ker si ti tu, ker v bistvu je kar pritiskal in nekdo tukaj, ki ga pa poznaš tudi drugače kot pa samo z glasbe, kot samo gosta. In v bistvu, kar bi bilo moje vprašanje za začetek je, glede na to, da bomo kmalo povedali, zakaj si tu, kdaj ti spiš, a sploh spiš? V bistvu, hvala Bogu, sem res šel, ki ne rabi veliko spanja. Je pa tako, sem jutranji človek, tako da zvečer grem kar hitro spati, okoli 10. ure, skoraj da vsak dan. Zjutraj pa v 5-6 že polna energije. No, potem verjetno drži tisto, kar pravijo, da tisti ta uspešni ljudje, da pa zgodaj vstajajo. Ja, hvala za kompliment. v bistvu, kar me je pa zanimalo je, a bi ti nam povedala, kaj vse ti delaš? Ker spisek, jaz mislim, da je toliko dolg, da lahko potem damo reklamo, da damo tem vmes oglase. Zdaj bom skušala strniti na kratko, ampak v prvi vrsti sem mama in žena, to vedno rada znova in znova poudarim, da najraje izmed vseh služb in rokovaj je to, da sem mama, 5-letni mi in 9-letnemu sinu Marcelu. Sicer imam svoje podjetje, naravne kozmetike, tako da poskrbim za to, da imajo ženski in moški lepo kožo, ti si že odrast tega, ne? Prečudovito izgledaš. Upam, da zaradi moje kozmetike žiga. Delam na Golici, skupaj z vami, sem vodja marketinga in produkcije v še enem podjetju, v katerem redno vedevate, ne? Da, torej dobra sodelavka biostila. Tudi ličim, če mi še kaj prostega časa ostane, kakšne prireditve moderiram, povezujem, v prostem času pa tudi pojem. No, ampak če bi pa zdaj od vsega, kar delaš, katera pa je tista stvar, ki te pa v bistvu najbolj veseli? Kaj bi bila ena in edina stvar, če bi rekla, to moram delati, pa od danes pa do konca življenja. Tako. V bistvu, če sem čisto iskrena, sem še najraje res voditeljica in to vodenje gre z roko v roki odlično skupaj z glasbo. Tako da nekako pri tem delu pa res najbolj uživam, ja. No, to je lepo slišati, tako da boš tudi ti potem lahko napovedala svojo novo skladbo, ampak ko smo že pri novi skladbi, pa v bistvu je ena prav posebna zgodba, zakaj je sploh nastala, ampak še pred tem, kdaj si pa ti izrazila prvič željo, da bi pa ti imela eno svojo pesem? Ta želja v bistvu je pri meni rahlo tlila celo življenje. Jaz, ko sem bila mala, jaz sem vedno govorila, jaz bom pa pevka. In sem tako nastopila v kakšnih šolskih prireditvah, pevski zbori, vokalne skupine in tako naprej. Tudi v glasbeno šolo sem obiskovala. Ampak potem, ne vem, ni bilo dosti poguma, ali enostavno pot življenja ni zapeljala po pravi cesti. Nekako do tega pravzaprav sploh ni prišlo. Nekako bližnji stik je bil v naši oddaji na Golica TV Veselo po slovensko. No, tam sem imela to možnost Fehtarji, kot so lahko videli, pa z Oto Pesnarjem, z Ljubico in Mamo Manko in tako naprej. No, in ker sem jaz tudi drugač tak veseljaka, zabavnjak po duši, sem na vsaki žurki skoraj da poprijela mikrofon, pela, zabavala druščino, ne, svoje prijatelje in so rekli, ima ta pa res rabljen svoj komad in so Milani za 30. rojstni dan, torej kupili ta darilni bon, naredi svoj hit leta pri Matjažu Vlašiču in tako pravzaprav se je začela ta zgodba. Tako se je začela, nadaljevala pa se je verjetno kako, mislim, lahko bi se ustavila tam, lahko bi se ustavila pri naredi svoj hit in bi ga zaključila. Ja, res je. Zdaj pa se ni, je šlo naprej in je šlo toliko, da bomo danes pa tudi nekaj lahko videli zdaj tu na Golica TV, premierno danes. Res. Kako pa je potem prišlo do tega? Kdaj si pa rekla, aha, če sem pa zdaj že to naredila, zdaj pa dajmo še video spot? V bistvu, ja, je bila odgovornost kar velika, ne, vedela sem, da moram, po drugi strani ne bom lagala, je bila prisotna trema, ker vseeno se mi zdi, da Matjaž Vlašič je najbolj prepoznavno ime, tudi ime, ki je na slovenski glasbeni sceni največ naredilo v smeri izjemnih komadov, evrovizijskih hitov, ustvarjajo je pravzaprav mnoge pevce, ne, ki jih mi
Zagotovo na Golici zelo dobro poznamo. Tako da je bilo malo prisotne treme, ampak ko sem šla prvič Matjažu, ko sem ga klicala, sproščen, pozitivna energija, sva se kar hitro, kako rečemo, zakonektala, povezala, razumela. Tako da ni bilo nekih večjih težav, ampak ja, je pa trajalo eno leto, da sva naredila, da sva posnela, da sva se odločila pravzaprav v katero smer, da sem tudi potem posnela video podobo. Malenkost prej vse skupaj bilo narejeno, ampak sem vseeno rekla, ok, najbolj smiselno bo, če pa to predstavim točno na spet na svoj rojstni dan, na 31. rojstni dan, no, in je bila premiera torej 1.9. Odlično pa si bila. Zahtevna, glede na to besedilo je pripravil Marko Vozov, če se ne motim. Ja, res je. Pa si bila zahtevna, recimo ti, Donijo, a si ti dala veliko, veliko povratnih informacij, kaj želiš, kaj ne želiš, ali pa če si rekla, bom zadovoljna, ona dva vesta, kaj počneta. V prvi vrsti predvsem to, ja. Da sem zaupala Matjažu, da sem zaupala Marku, to, da sem rekla, ok, to so le profesionalni ljudje, kar se tiče glasbe, ne, jaz sem tu mogoče malo laik, ne bom komplicirana. Sicer sva, kazal mi je veliko komadov, vse mi je bilo všeč in potem na koncu sva imela tako izbor ene zelo umirjene pesmi, pol balade in tega, ki ga bomo danes slišali. Ja. Ne? In sem jaz rekla, ma dej, Matjaž, jaz sem vseeno bolj umirjena, kar si mogoče ti ne bi mislil, ne? Ja. Dej, naredi to umirjeno. In on, ok, tako ti želiš, jaz sicer ti predlagam, dejmo to, pa ti si taka, da bi to znala. Ne? In jo že vadim, torej to počasno skladbico in potem se enkrat lepem sončnem dnevu vozim po Italiji in si tako mislim, pa res dobro poslušal to skladbico, kjer bolj trpim, ne, jaz sem sicer energična, rabim neki na šus, kliče Matjaža, sem rekel, Matjaž, dej, zaupam tvoji izbiri, dejva to, kar ti misliš. Rekel, super, pridi kar ponedeljek in sva res zrihtala, speljala, Marko Vozov napisal odlično besedilo, tako da zdaj sem zelo, zelo, zelo vesela in hvaležna, da sem zaupala instinktu v prvi vrsti, pravzaprav, da sem zaupala Matjažu, ja, tako da, bodo gledalci povedali, a je uspelo ali ne. Absolutno, mislim, jaz moram reči, jaz sem skladbo že slišal, yeah. Je pa tako, da tudi, pa bomo to, pa bomo več o tem potem, ko ti zdaj lepo premierno napoveš skladbo. V tole kamero, v trojko, pa se ti to dobro znaš, tako da bi zašlo. Ampak se veš, ko moraš pa sebe napovedati, pa mogoče malce težje. Dragi gledalci in drage gledalke, danes premierno na Golica TV, čisto nova, čisto frišna skladbica, katere premiera je bila 1.9. Ogen v meni, avtor torej tele odlične, hitre skladbice je Matjaž Vlašič, besedilo je napisal Marko Vozov, aranžman redil Matjaž Vlašič, skupaj z Boštjanom Grabnerjem. Jaz upam, da vam bo všeč in da bo tudi v vas zagorel tisti ogen. Pozdravljeni naprej v poletju na Golica TV. Martina je danes z nami in prižgala je ogen v nas. Martina, to je bila premiera tvojega videospota. Kako se recimo počutiš, ko si, če sem te prav razumel, v bistvu dosegla eni izmed takih stvari, ki so bile tvoje sanje že od same mladosti? Točno to si zdaj zadev pravzaprav. Včeraj sva se z možem pogovarjala, pa sem rekla, veš, tako več, kot sem razmišljala, vse, kar sem si nekako želela, sem uresničila, sem si zadala, tega pa nisem. Ne? In zdaj pravzaprav mi je uspel tudi to, tako da sem tako kot en mali otrok, veš, kot dobi eno igračko, ali pa tako kot moški, ko dobite nov avto. Tako sem jaz zdaj vzhičena, polna energije in res pravzaprav vesela pa hvaležna medijem. In tudi vam, da me danes gostite. Ni isto, veš, če sediš tam. Razumem, mislim, razumem, da se drugače počutiš tako na drugi strani, ampak v bistvu, če si rekla, da si pa zdaj dosegla tisti zadnji cilj, kaj pa zdaj? A ni tako, da moraš vedno imeti nek cilj, nekaj, kar ni čisto dosegljivega? Mam žiga. Zdaj pa jaz upam, da gledalci čim bolj spremljajo tale koma, čim boljše, ne? Pol naredim pa naslednjega, pa bomo pa spet premiero, pa razlog, da se bomo fajli. Odlično, ampak jaz vidim kar zdaj mogoče, da ne bi čakali pa do tvojega naslednjega rojstnega dneva. Ja, da je bilo hitrej, vse potrudim. Mogoče, ne vem, kakšno novoletno skladbo, recimo, ja, ne? Ali pa kaj podobnega. Dobre idejo. No, mislim, ti si zdaj, dajmo še prvo reči nekaj v besedilo. Ogen v meni je naslov skladbe. Ja. Koliko si recimo ti dodala svojega pridiha, koliko si ti bila zahtevna pri tem, kakšno mora biti besedilo, kaj točno mora sporočati? Čisto nič. Aha. Ker ko sem jaz dobila besedilo roke, prebrala, zapela, super, to je to. Nič nisem popravljala. Okay. Mi je bilo všeč. Pa ti je besedilo nekaj, kar je točno, kar si ti?
Ja, je, mislim, sem ženska, imam moškega, ja. Ki prebuja ogen v meni. Je. No, in zagotovo mora to držati, glede na to, koliko stvari vse počneš, mora nekaj goreti, da vse to narediš. Zdaj pa, ravno mi je Tjaša sporočila, pa zdaj mogoče ti nisi navajena, da meni nekdo govori kaj v oko, da pa imamo tudi en prispevek z premiere, torej premiere, ko je bila torej v Šempetru. Super. In da si bomo to zdaj pogledali. Ko me čakam. Potem pa bomo rekli kaj več o tem, kako zanetiti ogen v kjerkoli že. Se veselim. Torej, gremo se zdaj ogledati prispevek, kako je zadeva zgledala na sami premieri v Šempetru prejšnji četrtek. Ob 20. uri točno smo prvič lahko videli ta video spot, ki pa je zdaj že, moram pa to reči, že nabral več kot 10.000 ogledov na YouTubeu, tako da jaz mislim, da se obeta nekaj zelo, zelo živahnega tudi naprej. No, poglejmo si pa, kako se je začelo. Z mano si sanjava, ker vem, da isto čutiva. No, to je bil kratek utrinek, kako je izgledalo na premieri, ki pa je bilo hkrati tudi praznovanje tvojega rojstnega dne. In daj mi povej, kateri rojstni dan si boš pa ti najbolj zapomnila. Letošnjega, res tudi z vašo pomočjo, ker moji sodelavci na Golice TV so mi pripravili toliko enih lepih presenečenj, od takšnih in drugačnih videov do nominacije za najpesem leta in valjda je zmagala boja, do prekrasnega darila, do vsega. Ne vem, prav posebni občutki me, kako se reče, prevevajo, premlevajo, vse lepo, prevrevajo. Sploh zdaj tudi, ko sem tale video videla res lepo, tako da. Letošnjega. Lanskega in letošnjega, ker lansko leto se je ta zgodba začela, ja, leto se nadaljevala, tako da. Ja, mislim, res, lani se je v bistvu je začelo tlet, letos pa se je prižigal ogen, tako. Bi verjetno rekli. In se veš, da zdaj pa sledijo tiste stvari, o katerih smo prej govorili. Okay. No, pa bomo v bistvu tukaj poskusili neki. Zdaj, prva stvar, ki je samo takole za ogrevanje, zdaj ena opcija, kako prižgati ogen, je tako, da vzameš šibice. Ja, res. In zdaj šibic ni več. Aha. Bistvo, kar me zanima je, a lahko ti tako... Užgem ogen? Ne. Če lahko postaviš tole po konci tako z enim prstom. Evo, okay. Tako. A gre to? Da vidimo. Skusla. Da vidimo, čak samo malo. Evo, to je prvi izziv. O, odlično. Bravo. Ker moram reči, da to ni enostavno. Daj probi še enkrat. Okay. Zdaj je to spodletelo. Moralo bi ne uspeti. Aha, okay. No, torej, v redu, dokazala si, da navdušiš in presenetiš vedno znova. Že v prvem poizkusu. Zdaj pa, kako drugače prižigajo ogen, če ni več šibic? Z vato? Z vato? Ne vem. Jaz mislim, da s faracajgom. Vata je lahko začetek. S faracajgom, ja, nimamo faracajga. Evo, imamo pa tukaj nekaj drugega. To imamo. Zdaj pa... Evo, tole je, a veš, kaj je to? Ne.
Ne veš, kaj, ni še videla tega. Ne. Je to nekaj za prižigati ogen. Wow, okay. Zdaj pa da vidimo, če lahko prižgeš ogen tukaj v nas vseh. Okay. In ja, bomo videli, pač, zdaj, kako ti bo to uspelo. Ne sme ga biti preveč, ker imamo... Da, čakaj, ktera gre po kteri? Bom jaz držal tole. A tako? Vseeno je. Mislim, tako stopil po tisti. Zdaj, ne vem, koliko časa traja video spot? 3 minute? Čaki. Aha! No? Bravo! Evo, pa si zdaj uspešno zagnala tudi verit. Ogen v nas vseh. Upam, da ne sprožiš še požarnega Tale alarma. Tale izziv je bil bolj res dober. Kapo dolci so, ki se to spomnil. No, zdaj veš kako... Ne, a Anja je bila. Wow. Mislili smo sicer najprej, da bi ti dali un lok, pa da bi ja. Z lokom pa vrvico zagnala ogen v nas. Ampak zdaj si ga uspešno, zdaj si uspešno otvorila tvojo pesem. Jaz mislim, da lahko rečem, da vsi zdaj pa malo pričakujemo, kaj bo še. A ne? Ja, jaz se bom potrudila in delala na tem, da bo še kaj, da bo hitro, da bo uh-huh. prav tako nekaj energičnega, tako kot sem začela in da kmalo predstavim kaj novega. Škaj, mislim, jaz sem sicer za konč še eno željo, jaz bi rad, da slišimo še enkrat to pesem na koncu. Jaz sem za. Tako da bomo tudi to uredili. Mi pa še povej več o samem videospotu, kako pa je videospot nastal, kje je prišla ideja, kako se bo snemal. Pa jaz sem videl noter eno posebnost, ki mi je res ful všeč. Ja. Namreč gre sta vsak v svojo sobo. Eden gre v sobo 101, drugi pa v sobo 102. Te zanima, kje sva na koncu pristala? Ja. 103. V bistvu konec zgodbe ali pa sama zgodba je lahko uh-huh. taka, da si lahko vsak malce po svoje razlaga, ne? Ja. Lahko si torej razlagaš, kot da sva na koncu pristala skupaj, lahko pa kot da ne, ne? Jaz ne bi zdaj, a veš, preveč usmerjala sva, uh-huh. nisva, tako tak odprtega tipa je tale zgodba. Smo pa snemali to v hotelu A, v Žalcu, video spot je posnel Rok Maver za svojo ekipo, sem pravzaprav že vedela, koga si želim, da posname torej video spot, uh-huh. kdo je morda vodil v tem show biznisu, kar se tiče same ja. Produkcije. Zanimivost morda, kakšna iz video spota je ta, da ta črna oblika, s katero se sprehajam po hotelu, ne, okay. se mi na eni točki raztrgala od zadaj na vzgor cela, niti ja. Slučajno še nismo bili na koncu. Ne. In potem tisti kadri, kjer hodiva vsak po svojem stopnišču in gremo potem vsako svojo sobo, sem že jaz imela obleko raztrgano do lopatic. Tako da sem mogla dosti paziti, kako sem se obračala. In potem so v mesti iskali šivilje, da je to zašila, ker smo na koncu še enkrat snemali par kadrov. Tako da ja, ta igralec je pa sicer... No, ravno to sem te hotel vprašal. To bi pa verjetno naše gledalke želele vedeti, zanimate, kateri je ta. Ja. Ker si izbrala tudi, verjetno si ti izbira. Je igralca svojega videospota. Ja, ja. In je tak, bom rekel, malo bolj James Bondu podoben. Ne tak tipičen, mogoče maneken, ampak bolj, kako se reče? Ja, sej pravzaprav moški v zrelih letih simpatičen. Ne? Uh-huh. Nisem želela, ker tudi teži, jaz nisem več v rosnih 20-ih letih, ne? Sem iskala nekoga. Aha, okay. Ja, nekoga, ki je starejši od mene. Matej Čepon, sicer nekaterim znan kot učitelj tenisa, drugače mislim, da še ima kar nekaj drugih poslov, s katerimi se ukvarja. Ampak tako, zasledila sem ga na družabnih omrežjih, enkrat tudi v eni televizijski oddaji, sem ka, no, en tak moški pa bi bil primeren za moj video spot malce bolj odrasel, simpatičen in tudi to je bilo recimo za njega prvič, ampak se je odlično odrezal, ja. Se mi zdi. Absolutno, ja. Spot ste pa snemali, koliko časa, ne vem, da si sploh predstavljamo, koliko časa vzame snemanje enega takega spota? Dobili smo se zjutraj ob 6:30, uh-huh. da sem se uredila. Uredila me je Tina Tavžel. Oh. Ja. Njo pa poznamo. Poznate njo, odlična vizažistka. Je tudi cel dan bila z mano prisotna, me popravljala, urejala, tako da hvala ji, če zdaj morda gleda slučajno. Potem pa smo začeli malo se po 8:00 in končali zvečer ob 23:00. Torej, cel ja. Dan snemanja za, ja. Na koncu v bistvu pridejo vam pa... 3 minute in 40 sekund. Uh-huh. Ja. Pa zdaj, mogoče to kadri, ki so posneti, vse izgleda, kot da se odvija zvečer. Verjetno se čisto vse pa ni, je bilo snemano tudi ne. Čez dan. Ja, ravno zaradi tega sem jaz mogla obliko hitro zašita, ne? Uh-huh. Ker recimo ta kader, kjer se jaz priperjam z maklarnom do samega uh-huh. hotela, se je snemal čisto na koncu. Ne? No, to so mogoče pa vsi moški. Ne? Če ste ženske opazile, torej mogoče enega postavneža noter, pa ste moš
moški, poleg Martine, seveda, opazili tudi enega prelepega McLarena, s katerim si se pripeljala. Tako da je za vsakega v bistvu nekaj v tem. Ja, res je. Nekaj za moške, nekaj za ženske. No, ta McLaren je last podjetja Topo Glas, ki so mi posodili za snemanje video spotov, tako da hvala tudi njim. Ja, jaz upam, no, da je gledalcem všeč. Po vsekakor je verjetno tudi ta video spot v celoti produkt tega, da je veliko ljudi, ki so pripravljeni tudi priskočiti na pomoč predvidevam. To pa vsekakor in mislim, da te energije se potem povežejo in na koncu uspe izdelek. No. Vsaj jaz sem ponosna na njim, mi všeč. No, bi me pa zanimalo še predno, da bomo se šli ogledati še enkrat video spot. Me pa zanima v bistvu, če bi pa ti recimo izbirala, kakšen naslov bi si pa ti izbrala še za kakšno skladbo? Kaj bi bila tista stvar, o kateri bi govorila? Bi spet govorila o mogoče spet o ljubezni ali pa mogoče o nečem čisto tretjem? Ljubezen je tematika, ki je meni zelo blizu, o kateri rada govorim, mi ni težko govoriti. Tako da, ja, mi je pa tudi všeč ta koncept, ne, tako kot je tu predstavljen. Je nek seksi pil, je neka zgodba, vsem pa ne gre čez tiste meje okusnega, glede na to, da sem mama, žena. Ja, mi je čisto všeč, ne, ogen v meni, ženska v meni naslednjič. Odlično, torej nekaj v tem smeri lahko še pričakujemo in jaz mislim, da Tjaša, se veselimo tega. Pravi, da ful, pravi, da zelo. No, jaz pa se veselim še, da lahko pa zdaj, če dovoliš, bom pa jaz napovedal tvojo skladbo. Z velikim veseljem. Tebi se bom pa zahvalil, da si prišla danes k nam. Pa v bistvu tudi za ves trud, ki si ga vložila v to, pa da je tudi ena taka skladba nastala, ker verjamem, da ni enostavno, sploh pa ni enostavno nekaj narediti, ko je prvič. Je toliko težje, kolikor pa je drži. Potem, da imaš neko rutino. Drži. Veliko mero odgovornosti oziroma z veliko mero odgovornosti sem se tega lotila, ker nisem želela razočarati vseh tistih, ki so torej prispevali k temu projektu. Avtorje o glasbi po drugi strani predstavljam tudi Gulica TV, ne? Da nisem delala sravote, tako da ja, se mi zdi, da res, da je vsem projekt zdaj dobro sprejet, da ima že res v treh dneh preko 10.000, skoraj da 11.000 ogledov. Ja. Tako da hvala vam za podporo, hvala vsem Guličarjem, da ste prišli na premiero, da ste naredili en tak čudovit video. Čim večkrat me vrte, ne? Bomo, absolutno ga bomo, Martina, hvala ti. Zdaj takoj pa bomo video spot zavrteli drugič, da ga boste lahko bolje spoznali. Tokrat, torej na Golica TV, pa prihaja Martina Švab in Ogen v meni.